Lepo pozdravljeni. Močno neurje je zadnji dan avgusta zajelo občini Sevnice in Radeče. Nastala je ogromna škoda, toča je v le nekaj minutah uničila poljščine ter poškodovala ostrešja, fasade, okna in avtomobile. 10 minut pa se je potemnel in je že padal. Sem bolj mislila, da so otroci, pa da se igrajo, ki tolkli gor po streh. Pa le pogledam, pa vidim, da je toča taka, ko jec. Nisem kaj tazga še videla. Pojasnjuje Silva Fon z Brega, ki je neurje z močnim vetrom odneslo streho na gospodarskem poslopju. Ja, tukaj vse strehe na njih v Nogradu, vse je sipal. Stanje se dan po neurju še ni normaliziralo, gasilci so imeli polne roke dela. Včeraj je bilo na terenu 156 gasilcev iz 14 gasilskih društev, danes pa trenutno na terenu od zdaj naprej 44 gasilcev z 8 gasilskih društev. Imamo še kar nekaj objektov za pokrit, večinoma so to gospodarski objekti, nekaj hiše, kar smo včeraj pa večinoma se pač fokusirali dejansko na stanovanske objekte, da smo jih zaščitili nekaj s folijo, nekaj pa tudi pokrili z samimi strešniki. Precej škode je utrpela tudi šola v Loki pri Zidanem mostu in gasilski dom na Bregu. Sami vidite, da smo streho na gasilskem domu na Bregu in bomo imeli kar nekaj zalogaja tudi, da bomo sami tole probali sanirati. Škode na objektu je za več kot 10.000 evrov. Tode pa so posnetki z razborja. Močan veter je med drugim odkril streho tamkajšnje cerkve. Streho in okna na oni strani vsa. Tole, kar vidite sedaj, je priletelo iz cerkve na strehe na tale objekt. To je nekje približno 50-60 metrov daljave. Ne? In mi je razbilo vse to streho. Ne? Pa če pogledate, kak tramovje je to, ne? Ne. Kaj se vem, toliko zaenkrat, ne? Pa. Bilo je pa pokrito lansko leto tole, vse uničeno. In še ta tram je zlomilo. Našemu sogovorniku neurje ni poškodovalo le strehe, ampak tudi uničilo kozolec. Krajani česa takega ne pomnijo. To še ni bilo na razboju. Ne pomnite kaj? Ne. Bila je toča pred leti, ne? Sam ni bilo pa tako neurje, to je bilo taki rompompom. No. Toča pa ni poškodovala le objektov, ampak tudi kmetijske površine. Ja, v glavnem je šlo vse. Je. Za leto smo zaključili s tem. Škoda toliko. Se matra pa po 5 minutah. Ne vem. Ne. Groza. Kitazga še jist, ne vem, pa sem že nekaj stara. Finančne ocene škode v Sevnici še nimajo, a je ta zagotovo velika. Popisne komisije ocenjujejo škodo, nekako beležijo, evidentirajo vso škodo, zagotovo bo pa šla preko 1 milijon evrov in več na celotnem tem območju, kajti moramo izpostaviti tudi kmetijske površine, veliko je teh kmetijskih površin, poljščin, zelo majhen delež pa je zaščiten s protitočno mrežo, predvsem sadovnjaki, ostalo pa je povsem uničeno, tako v sadovnjakih, vinogradih, kot tudi na poljih. Močno neurje s točo je zajelo tudi občino Radeče. Razkrivalo je hiše, poškodovalo stekla in avtomobile, uničilo poljščine. Cirka 25 intervencij so imeli gasilci, glede na to, da kolikor sem tudi sami na terenu in moji sodelavci, veliko se je ljudje, sami računam, da je nekje okrog 50 hiš razkritih, pa tudi cenimo, da okrog 500 avtov poškodovanih, pa marsikatero steklo. Kmetijski objekti, kmetijska polja praktično pridelkov ni na nekaterih področjih, tako da kar hudo nas je prizadelo. V nedeljo in ponedeljek je pri odstranjevanju posledic sodelovalo približno 80 gasilcev iz vseh 4 prostovoljnih gasilskih društev iz občine Radeče, pomagali so tudi gasilci iz Zidanega mosta. Škoda bo tudi tukaj velika, po prvih ocenah bi ta lahko znašala dober 1,5 milijona. Tako radeški kot sevniški župan računata, da bo država priskočila na pomoč.
Posledice neurja s točo si je na Leskovcu v Podborštu s sevniškim županom ogledala kmetijska ministrica Aleksandra Pivec. Ob obisku je dejala, da po prvih neuradnih ocenah škode pričakujejo tudi uradne podatke, ki bodo podlaga za razmislek o najbolj optimalni obliki pomoči. Na zadnjo avgustovsko nedeljo se je tudi na Leskovcu v Podborštu razbesnelo neurje s točo, ki je povzročilo veliko škode. V vasi s 7 hišami so 4 kmetije, večina se jih ukvarja z živinorejo in poljedelstvom. Dejansko se je v 7 minutah zgodilo to, kar smo celo leto pričakovali, ta predelek, da ga bomo koristno uporabljali za svoje živali, dejansko ga nimamo. V celi vasi je približno uničeno 4000 kvadratov strešne kritine, fasada, okni. Mi imamo 15 hektarjev obdelovalne zemlje, od tega je 4 hektarje njiv in te 4 hektarje smo imeli koruzo, kar je to, kar tle vidite, tako. Mislili smo, da se bo to dal še kaj poselirati, ampak smo šli na nivo, smo storže olupili in smo videli, da je plesen in to pač ne gre v silos. Po trenutnih ocenah je škoda, ki jo je v občini Sevnica povzročilo močno neurje s točo, precej višja od prvih ocen. Ocenjujemo, da je bistveno preko milijona evrov poškodovanosti škode na kmetijskih poljščinah, da je približno 2 milijona škode na objektih, najmanj, in ostale škode pa niso končno ocenjene. Posledice neurja si je ogledala tudi kmetijska ministrica, ki je dejala, da po prvih neuradnih ocenah škode pričakujejo tudi uradne podatke, ki bodo podlaga za razmislek o najbolj optimalni obliki pomoči. Prvi fazi računamo na to, da je bil pridelek vsaj v nekem obsegu zavarovan, zato ker seveda škoda po toči se da pri zavarovalnici zavarovati in že tam naletimo na problem, ker kolikor določena škoda je zavarovaljiva, seveda potem je zelo težko dodeliti državno oziroma nemogoče neopravičena državna pomoč za isti namen. Zato predvsem se razmišlja o dodelitvi državne pomoči tam, ker je bila povzročena škoda od vetra, zato ker tistega še ni moč zavarovati. V drugih primerih bodo preverili, ali je možno pripraviti interventni zakon, ki bi ga pripravili za vsa prizadeta območja. Predvsem gre še za posebno specifiko škode na takšnih površinah, kjer so težji obdelovalni pogoji, kot smo danes priča, to se pravi kmetije v hribovskem predelu, kjer je že v osnovi težko zadržati, se pravi, predelovalce tukaj, kot vemo, stroške predelave so večje, težje je obdelovanje, zato so seveda v takšnih primerih še posebej dodatno oškodovani in seveda tudi izgubljajo motivacijo za obstoj na teh težkih območij. V Sevnici pričakujejo pomoč države, predvsem na kmetijskem in socialnem delu. Kajti na kmetijah je poškodovano tako objekti kot poljščine in predvsem tiste kmetije, kjer živijo izključno od kmetijstva, so izredno prizadete. Hkrati pa je tudi zelo pomembno, da smo tukaj socialno naravnani. Pri nekaterih bo sanacija nemogoča zaradi socialnega statusa, starosti in podobnih situacij, ki so na terenu. Ja, mi pričakujemo pomoč. Saj na podlagi tega obiskov je bilo tle gor dovolj, zdaj ali bo ostal sam pri obiskih ali bo še šlo kaj naprej. Sevnico je obiskal minister za okolje in prostor Andrej Vizjak. Sestal se je z županom in sodelavci občinske uprave, razprava pa je med drugim potekala tudi o urejanju protipoplavne varnosti vodotoka Sevnična v Šmarju in zaključevanju državnega prostorskega načrta za hidroelektrarni Boštanin Arto Blanca. Poglejmo izjavi. V prihodnjih dneh se bo pričel izvajati projekt ureditev Sevnične poplavne varnosti v Šmarju. Gre za prvo fazo, kjer so bili postopki nekako pričeti izbor izvajalca v pomladnih mesecih. Dogovorili smo se tudi za nadaljevanje projektov, za drugo fazo Sevnične in nadaljevanje sodelovanja tudi v Lončarjevem dolu na Vranskem potoku. Druga pomembna tema, ki smo jo odprli, je tudi prevzemanje akumulacijskih bazenov in ostalih ureditev ob teh bazenih iz države na koncesionarja oziroma tudi na lokalno skupnost. Gre za prevzemanje bazena Arto Blanca, ki še ni prevzeti v zaključni fazi. Govora je bilo tudi o črpališčih, ki so
ki še nimajo povsem jasnega dogovora, pa tudi o drugi lokalni infrastrukturi. Tu je namreč ambicija oziroma interes države oziroma direkcije za vode, da ohrani v lastništvu vse tiste poti, ki so potrebne za vzdrževanje vodne infrastrukture in za dostope do vodne infrastrukture. In v okviru nadaljnega razvoja te infrastrukture je seveda tudi nam v velikem interesu, da so te poti večnamenske, tudi za kolesarstvo, rekreacijo, šport. V Sevnici so se sestali člani tamkajšnjega občinskega sveta, ki so med drugim obravnavali spremembo cen programov v vrtcih. V primerjavi s preteklim letom se cene v večini zvišajo, glavni razlogi za dvig pa izhajajo iz povišanja stroškov dela. Najvišji delež v strukturi cene programov v vrtcih predstavlja strošek dela in spremembo plač v javnem sektorju prihaja tudi do spremembe cen. V centralnem sevniškem vrtcu Ciciban bo ta višja v vseh oddelkih in sicer od 3,5 do 5,35 odstotka. Te cene spreminjamo, jih usklajujemo z nastalimi stroški, hkrati pa se moramo zavedati, da največji delež dviga cene nekako prevzame občinski proračun. Kajti največji delež storitve predšolske vzgoje plača občinski proračun. Sami uporabniki oziroma starši plačujejo praktično od nič do 40%, občina pa vso razliko. V povprečju nekako 25% plačajo uporabniki in 75% občinski proračun. Pa vendar je pomembno, da se cene tekoče usklajujejo in da so odraz dejanskih stroškov, še dodaja sevniški župan. Odstotek vključenosti otrok v vrtec se vsako leto povečuje, s tem šolskim letom so odprti oddelek več. Da bi izpolnili trenutne prostorske potrebe, so nedavno pristopili k izgradnji prizidka vrtca v Sevnici, s katerim bodo pridobili 3 igralnice. Nove cene programov bodo sicer začele veljati s 1. oktobrom. Nekako po novem letu, ko bo dograjen vrtec, imamo projekcijo, nekako oceno, da bodo vsi 3 oddelki tudi v začetku leta 2021 zasedeni. Tako da se delež otrok vsakoletno povečuje. V Dolenjem Boštanju je potekala sanacija kanalizacije. Ta je zajemala ureditev dotrajanega javnega kanalizacijskega omrežja na 3 odsekih oziroma v 3 ulicah. Kanalizacija na območju Dolenjega Boštanja je precej dotrajana in nujna za prenovo. Grajena je bila pred skoraj 50 leti in sicer z udarniškim delom tistih stanovalcev, ki so tam gradili stanovanske hiše. Trenutno se obnavlja kanalizacija v 3 ulicah, pod 3 javnimi potmi, med hišami v Dolenjem Boštanju, v tem novem naselju, kot mu pravijo. Dela potekajo v višini dobrih 80 tisoč evrov, vendar gre za precej zahtevne posege, glede na to, da je v teh ulicah združena vsa komunalna infrastruktura in da je ta prenova res nekako stisnjena. Zelo smo veseli, da je do tega prišel, da bo končno rešen. Ne bo tak voda, ki drvi pod zbrega dol, ne? Bolj varni bomo, ne? Pa sigurni. Veliko krajanov hkrati ureja lastna dvorišča in ukinja greznice. Kaj ćemo zdaj? Tako je prišlo zdaj, da bomo mogli. Čeprav smo že tukaj star, da nam ni potreba, ne? Ampak, če mlad, če domet, pa moramo mi tudi pomogati. Izvajalec za ta dela mora nekako biti usklajen z lastniki hiš, da lahko usporedno te stvari urejajo, kar sicer ni v domeni občine, zagotovo ne, je pa zelo zahtevno za izvajalca, da to nemoteno poteka. Kanalizacija bo umeščena pod javnimi potmi z navezavo na obstoječ kanalizacijski sistem občine Sevnica. Dela bodo dokončana že v septembru. V Sevnici pa je stekla tudi ureditev Prvomajske ulice in sicer od zdravstvenega doma do križišča nad Kopitarno. Poglejmo izjavo. Ureditev Prvomajske ceste od zdravstvenega doma proti Kopitarni ali pa proti bazenu je bila res potrebna. Ne samo ceste, še nujnejše oziroma bolj potrebno je ureditev podzemnih vodov, kanalizacije in drugih vodov. Investicija v celoti obsega preko 300 tisoč evrov, tako da bodo prenovljeni vsi podzemni vodi in tudi pločniki na asfalt. Nekoliko še usklajujemo samo križišče pri zdravstvenem domu,
kjer je želja v prostor umestiti krožišče, ki bi izboljšal prometno varnost, tudi pretočnost prometa. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste septembrski pregled dogajanj v občini Sevnica. Hvala za pozornost in nasvidenje.